Spoštovani predsednik vlade, spoštovani kolegi, spoštovane dame in gospodje, spoštovani prispevku sem dal naslov Slovo ali slovec. Zakaj sem dal to naslov, da se zanimam o tem? Sicer pa sem se pripravil na to, da bi tu pred tem zborom predvajal neko svojo meditacijo o slovenski demokraciji. Torej, najprej bi rad nekaj povedal o zapuščini, o demokratični ali bolje rečeno nedemokratični zapuščini, ki nas je obremenila. Glede te bi najprej rekel, da so te slovenske izkušnje z demokracijo nekaj posebnega. Če se spomnite, da daleč nazaj, tudi takrat, kot je bilo v Avstriji, leta 1867, recimo, je politično življenje Slovencev v Avstriji, oziroma v Avstriji, kljub parlamentarnem sistemu, minevalo predvsem v znamenju kulturnih bojev in narodnih pobud. Deželi in politični sistem takrat so bili oblikovani tako, da so dajali prednost večinskemu in vladajočemu prebivalstvu v državi, v našem primeru Nemcu. Čim je segla čez deželne meje, je ta slovenska politika določena s slovensko-nemškimi izzivi in spori, na primer tisti, ki ste zdaj prebrali o tem, so spomnili celjskega in gimnazijskega vprašanja leta 1890, tipični primer. Slovensko narodno življenje je bilo zaostreno v Kraljevini SHS, oziroma Kraljevini Jugoslavije. Spomnimo se, da je Beograd zaustavil velikanske ozemeljske izgube na Primorskem in na Koroškem. V okviru SHS in ostale Jugoslavije so bile parlamentarne volitve v letih 1920, 1923, 1927, 1931, 1936 in 1938. Zgodovinarji, ki so omenili tega volitva, so nekako nezaupljivi do demokratičnih procesov po državnem udaru leta 1929 in pravi takole, dobro desetletje po nastanku Kraljevine SHS je bil tako na jugoslovanski in slovenski svet prekinjen, komaj začeti demokratično parlamentarno strankarski modernizacijski tok, in da za več kot 6 let, najmanj za 2 generacije, odpravljena tudi parlamentarna demokracija po zahodno evropskem gledu. To je slovenski demokratični volitev niso dočakali v novi Jugoslaviji. Prve demokratične volitve so doživeli od slovenskega socializma in od slovenskega Jugoslavije in od slovenskega socializma. Kako sta preživeli, kaj sta počeli ti dve generacije, ki jo omenja Vodopilc, v teh 6 letih je bolj nam znano, vendar o tem je torej nekako enotno. V mislih imamo časne, dobro vse bolj pogoste trditve, da demokratično življenje in socialistični Jugoslaviji, če ga primerjajo z današnjim, ni bilo tako zelo slabo. Oziroma, da življenje pred letom 1990 v bistvu ni bilo demokratično. No, seveda, začinne za komunistične stranke in Slovensko, so takšne trditve bile resnične. Še več, nesmiselne in celi protislavne trditve so, tako rečem, temeljna značilnost, dejansko jedro nedemokratičnih sistemov. Tako, so nekoč demokracijo pozvali recimo demokratični centralizem, ki ni pomenem tukaj kot sistemski mehanizem bolševiške partije. Socialistična demokracija, kot nas proti meščanske demokracije, je temeljena na diktaturi proletariata in tako naprej, še mi smo tukaj te resnice. Kako smo se torej pripravljali, kako smo se predstavljali demokracijo v njenem rojstvu pred 10 let? Čeprav nismo podcenjevali tako ali znani vplivov v mednarodno okoliščin, smo seveda razumeli, da je demokracija namenjena državljanom. Pri tem so imeli nekaj težav z definiranjem države, saj je to potrebno še ustanoviti. Demokratična in neodvisna država pa je pomenila najresnejše težave z aktualnimi gospodarji države, to je s komunisti in s komunisti in s komunisti.
pri svojem gospodarjenju z državo mora biti različne bolj ali manj korite, bolj ali manj nekoliko nekolične prijeme. Nasprotovanje v delu s politiki so najprej zatirani in internovali, na to pa tudi razumeli. Poleg leta 1976 so jih ostali v več sistem, ki se sploh ni zadovoljili. Kdo se ni strinjal, tega ni mogel igrati doma, je pa lahko zaključno vinal na to tudi. Emejni intervjuvi, če bi merili priljubljenost in aktualnost božjih zapovedi pri Slovenci, bi mogoče zmagala četrta, ki govori o počitku. Danes bi rekli, da govori o vikendu, o pustu, praznik in počitku. To zapoved so s primerno razlago upoštevali tudi v slovanski zvonodvenski umist. Značila ga uredito v legalni vzvarkljivski armadi. Pet je dnevo, ki nabornika ločijo od odpusta iz kasarne, kot stalo predpredmica pesmiča. Predpredna višega krepenenja je vzdorski vojec, ki je bil nagradni dopust. Najboljša nagrada je bila izstopna dovoljenica. Češki pisar Kundera je bistvo ekonomističnega sistema povzel v naslovu romana Ljubljenje je do te druge. Komunistični in tudi nekateri drugi podobni režimi so se zadevali, da bi se državljani poistovetili s sistemom. Največja skrb sta bili distanca in odsumitev. Režimi so razglašali, da se človek z delom uresničuje in zadovoljuje, da delu pripada častno oblast, da delo obaja. Posebna oblika rezervacijskega sistema pa je dobila to samo upravljanje, ki naj bi delovce in to državljane čim kasneje povezalo s tem. Jugoslavi so prepovečali odvisnost državljanov od države, posebej poudarili vrednote pripadnosti, vključenosti, vzajemnosti, solidarnosti, homogenosti, trdne skupnosti, bratstvo in enotnost. Po drugi strani se je maršal Tito vse kolegi leta 67 rad pohvalil, da lahko večina jugoslovanskih državljanov svobodno potuje oziroma izstopiti iz sistema. Komunisti so kljub ideološki pozitivnosti takšne odločitve namesto demokracije uvedli varnostne ventile, protestovanja in izseljevanja. Tem se je neko se potrebila domneva, da je življenje v socializmu podobno življenje v naporu ali kaj v hišnem priporu. V Jugoslaviji smo države Varšavskega pakta konce tudi uradno imenovali socialistični tabor ali lager. No, zdaj pa nekaj bolj aktualnega. O poznavanju demokratičnih razmer danes, res o letu 2019, kakšno? Vidimo, da so se usodnosti in prelomnosti zgodovinskega trenutka leta 1990 zavedali Slovenke in Slovenci, ki so bili stari ali pa starejši od 16 let. To recimo tako, ljubimo je prav dan. To pomeni, da so predvsem tisti, ki so starejši od 16 let in teki danes v Sloveniji nekaj več kot 1 milijon. Kot so zgodovinske priče, opazovalci ali udeleženci, teoretično zanesljivi poznavalci. Manj zanesljivi pa so tisti, ki so mlajši od 36 let, ki je danes v Sloveniji nekaj manj zapomnilo. Med starejšimi od 36 let, tudi po vse verjetnosti mnogi na takšen ali drugačen način povezani s starejšim sistemom in morda bojijo do motorja tudi. Danes imamo pod rezultatom v Sloveniji dve skupine, od katerih vsaka šteje približno milijon ljudi. Ena od teh dve skupin se brez težav spominja prelomnega časa, ko se je končala, kot pravi zgodil, 60 let na prekinitev parlamentarno strankarske modernizacije Sopa, po drugi strani se okrog milijon ljudskega časa, leta 1990, po vse vrednosti ne spominja in je pri njegovem ocenjevanju navezan na šole in medije. Še bolj prijetno vprašanje, koliko Slovencev in Slovenk se spominja časa, ko se je 60-letna prekinitev, kot pravi tudi demokracije, po zahodno evropskem gledu začela. Če upoštevamo to oceno, da je bila demokracija prekinjena 10 let po ustanovitvi stare Jugoslavije do leta 1990, ki se tega danes spominjali tisti, ki so bili rojeni, vsaj rojeni, kaj je to izraz primer. Takšni Slovenci pa je najbolj. Nekaj več prič prekinitve izbrali, kot bi njen datum postavil leto 1940. Te priče so danes stare okrog 80 let. Kaj hočem reči? Da se odtegnejo slovenskega demokratičnega primanjkljaja najbolj živo zavedati prav starejši ali tisti mlajši ljudje, ki so v tem procesu bili na trgu pozornosti.